Veš kaj, Fuloro? Ko snimaš za Dormeo. Lahko počivaš vmes. Na hiši je streha, obviously. In ja, pač hvala gremo na vrh. 2 metra mora skočati in od voda. Super, kanač. Jo. No, na zadnje, ki sem bila tukaj, sem imela spalne vaje, oziroma smo probali, koliko dobro mi zaspiva, koliko nama to ne gre dobro od rok, ne od nog. Zdaj sem pa dobila celoten nabor Dormeo opreme, da tole zbašava sem v keson in da proba na tem spati, da vidva, če se bo najno spalne in najne spalne vade, če se karkoli izboljšajo in če se, na kakšen način in kako bo to izboljšalo najno aktivnost. Čau! Ja. Čez dneve. Tako da, ja. Prvi paket robe, ki je. Je vse to. Paš nosa do doma. Da mi neš posle z domo, da mi neš od domo. Jaz očitno nisem najboljši za Filipan series, a? Ampak ti gre dober, bravo. Glede na to, da jaz skos nosim Filipa po rokah, mislim, da ceda tudi on kaj prinese. A nisi rekel, da še prinesel? Ja, veš kaj je? Ful časa bi hodil. Vse bi ti pomagal, pa mislim, da bolj zabavno, če se sama traš. A veš kaj pa najbolj zabavno? Cripple, kaj nos stvari? Tukaj smo pa 6 ljudi smeji. Sam past ne smem, please. Ker sem že zdaj dosti poškodovan. Thank you. Današnji izziv. Vse to spraviti sem. Tetris. To je šlo lepše, kot sem pričakovala. Tako da, tam malo, a je to varianta, ampak skupnimi moči nama je rata. Mislim, da sva kar na orm naložena. Dobro jutro. No, ure 10, kdo mora ni tako jutro, kot se zdi. Ampak mi jo se lepo že v maski, ker ima danes celodnevno snemanje. Danes smo studija moderno snemanje za Dormeo. Jutri grem pa eno super vilo sprobat, ki ima bezen, tako da se tega malo bolj veselijo. Ja se ne veselim tega. Maske. Takole, Blaža še mažejo, jaz sem več očitno že na flekan. Se jih pa zgleda takole, ne. Tomaš, kradel oči. Je, čakaj, bo kondor vlekel. Ne bo, ne bo. Tako je prišla pogledat, lej. Blaža malce odvigne, tako je prišla zraven. Sedim. Ej, Filip, pa misliš, da bo posla zdržala, kam bo zaskakala po njej? Na srečo je ni sam tole ležišče in tleh. Tako da... Po moja bo zdržala. Zagotovo. Glede na to, da so vsa ležišča bila testirana v laboratoriji, a misliš, da bo to zdržalo najne akrobatske podvige? Po meni je zelo pomembno, da so ležišča zelo zdržila. In to smo tudi lepo testirali. Pa poglejmo. Kaj ne rečem, ležišče je v istem stanju, kot je bilo prej, tako da mislim, da zdržljivost potrjena. Kaj pa, ker ima na Dormeo kar 20% popust? Za vas smo pripravili rekorden popust na ležišča. Le za kratek čas so vsa ležišča Dormeo znižana za kar 20%. Ležišče iMemories Plus bo samo v tej ponudbi vaše za samo 279,92 evra. Pohitite, pohitite, dokler akcija še traja. Bilo je dobro do tega testa. Oh, shit. Pauza! Jaz noč. Končen, jaz nisem nekaj uničil. Veš kaj, Fuloro? Ko snimaš za Dormeo. Lahko počivaš vmes. Malca! Ja, ampak še lahko. Evo še za zadnjih par šotov. Gremo pa zdaj na streho, pa blazino bova imela, ker se bova vrgla dol iz strehe. Gremo kratko čez. D.
direktorce, razumemo kot docentke, no šefice, katero moramo poslušati, je zelo strah na strehi. In je zdaj velik problem, ker ona težko zdaj tukaj zraven prisotna, da bo pove, pač, kaj moramo delati. 5K! To je to, kar se tiče današnjega dneva. Jutri pičimo Trebnje, tako da se vidimo, ko bom na poti tja ali pa že na lokaciji, ko bo vrhunska vila z bazenom in svašta. Čus. Evo, dan dve na tej idilični lokaciji. Posnela sva točno dve sceni. Njegov prihod čez glavni vhod. Pa na njegov prihod. Čez stranski vhod. In to je to za enkrat. Drugač pa ja, pač čakava, da ne spustijo zvajeti. Hey, hard work, hashtag hardly working on set. Blaž, you need your couch, Blaž, you need your couch. Blaž je na pojstki, pa 9 ljudi ga gleda. Doma. Pač telovalnica, kopalnica, soba. Blaž. Da ne bo čas podrsen, ne bo? Vroče. Na hiši je streha, obviously. In ja, pač hvala gremo na vrh. Na vrh bomo imela par akrobaci, potem se pa Blaž vrgo v bazen. Punce so zelo prestrašne, lej. Pa če, lej, od tu do tu je meter pa pol in ta dodatna 2 metra mora skočati in od voda. Super, kanač. Mi dva so ful nadušeno, ostali pa tukne. Hvala. Hvala, snimam pa je fotograf v letu, v kader. Prej sem se pa malo mučila, da so ujela to pravo položaj, dokaj je malo neravna podlaga, pa kamera, pa vsta pritisk, ampak smo to lepo uspeli. Zdaj pa... Teko! Mislim, noč mi ni bilo jasno, kot kva zdaj to name frči. Tako da ja, zdaj lepa še fotografite gore, naredimo par fotk in potem Blaž skoči v bazen. Lase si še malo briš. Nič, to je to za danes. Se vidimo.